Slyšeli smo kdaj. Če ne pa, pač slišimo. To je Alen Podlesnik in dela na Hit Radio Antena. Ampak, če ga hočemo spoznati, moramo najprej priti do njega. Get your head out of your butt. Like, think straight. Give me more money. See you. Thanks. I love you, man. I love you more. Dude, you look at the radio thing today. Hola, hola, madame. Yeah, hola, tu smaestro. Ciao. Ciao. No, ma per le poi jutro, kako bi rekao, da sam full smatran. Danas je jedan dan kad igram na radio antena, a bi ja zagram u šola, kad da slaviš na vidjena, to da je petak. Pa vanj, če 14 minut imam šolo, in jaz sem tako 1-4 km stran. Ja, tež potreba. Ja sem povedal, da niti tog časa nimam, da bi zajtrk videl. No, pa težko je. Hey. Oh. Dobro jutro. A, pismo. Čau, taksista ti. Adio, Greta. Adio. En manjši problem, ugotovil sem, da imam tako še 3 km do tja peš. In razdalje ni tako, da sam problem je v tem, ki gre pot tako čisto prav in ne vem, če mi rata sekat nekje železniško progo. 7 minut z avtom sem peč in ne bom tekel zdol. Zdaj sem prišel do razcepa in tako je naslednja točka, ki bo, da lahko prečkam. Ilegalno. Železniško progo grem. Verjetno bo pisal, da je smrtno nevarno. Mislim, da bi moral biti cool, mislim, moj sas, ne vidim nobenega vlaka. Ful huda scena. Če bi imel koga, bi se tukaj slikal. V napačno smer je obrnen, jaz tega nisem mogel predstaviti. Zdaj sem celo pot skrajšil tako za 2 km. Ker mislim, da ni tako slabo. Ja, če je ful vroče. Pozabil sem, da se polet ne nosi temnih majc. Ej, mislim, da mi je ratal. Lega, lega! Že. Ciao, lepo sem bil. Pozdravljeni v studiu Hit Radio Antene. To sta... Tako se predstavlja. Ne, kar ne on. Uroš. Aha. Čak, sam da pogledam, koliko je ura. Žan! Marko! Ne. Alen! Ne, bil je joke, vem kako ti je imel. Ja, pač vse je bilo ful dobar. Oziroma vse meni je bilo všeč, razen ene par awkward momentov, ki jih je imel Alen. Ampak ni za zamer, pač. Tak je. Ne obsojno. Ne, res, studij me je všeč. Edina ena stvar je tukaj, ne? To je tale stol. Pač stoli, taki stoli se vrtijo, ne? Tu ta se vrti, ampak pol je pa tukaj ta stvara, ne? Kaj za noge in človek bi pričakoval, da pač da noge sem dol, zaradi tega, da se lahko zavrti tukaj. Ampak, kaj se hočeš zavrtiti, se še to zavrti. Urh, rekli smo, da ne bomo stol. Tako, imeli smo ful gostov že tle v tem studiju, tako res. Imeli smo tle pevca Johna Martina, ki je naredil res mega hit Don't You Worry Child. Imeli smo tle Modrijane, a veš, imeli smo tle res. In noben tudi omenil ni stola. Bravo. Ti pa si ga seciral zelo. Je pa res, da je takrat bil stol še čisto okej. Kot dva, ki delata na Hit Radio Anteni, a ne, oziroma preprosto radijski postaj, da sem prav rekel. Oboje. Okej, dobar. No, glavnem, kako postaneš to, kar ste vidva? A pokažem? Precej stvari mora iti narobe v prvi vrsti. Fajn je, da začneš z neko medijsko šolo, ker ti bo dala neke smernice, kako naprej. Drugač pa ni neke prav šole, fajn je, da znaš lepo govoriti in to naprej, drugač pa bolj od osebe odvisno. Neka karizma, energija. Jaz recimo sem hodil na fakulteto, na FDV, Uroš pa je čist neizobražen. Fake news! Uroš je drugač diplomiran inženir multimedije, ne?
pa tudi imam sem video produkcijo. Plan za diplomo. Predvsem je tem, da, kakor si sam rekel, da delaš stvari, ki jih rad delaš zase in s tem pol daješ dobro energijo in to na radiju se ful čuti. Zakaj ste začela iskreno s to serijo? YouTuberi, YouTuberjo na anteni. Iskreno ali iskren odgovor ali? Iskren. Iskren zato, ker bi res rada spoznavala slovenske YouTubere, ker me zanima, kako ki delajo in kaj delajo. Drugo je pa zato, da si pošeramo audience. Ja, jaz dejansko samo za lajke to delam. To drugač ful trpim v teh pogovorih, in, ampak potrpim, ker vem, da bojo lajki. To je pač moj odgovor. Ne, drugač pa spoznavanje Andrewsga, tako da cool. Okay. Mislim, da rock, nice. Rockov. Dejansko YouTuberi ste the best folk, tako. Yeah. Po teh do zdaj izkušnjah, razen, prav ni antipatiko, razen ne boze. Oh. Oh my god. Ker tle ne moreš ven drugač. A res? Vkar not ne moreš, tudi ven ne moreš. Mm. Mislim, da je predvsem point, da ven ne okay, moreš. Ok, še drugač grem lahko tukaj čez okno, jaz sem zelo fleksibil. To je tudi res. A grem lahko sam uro šel reči, da dio? Ja, gledaj, ne jezim, pa to... Počar! Ljubljani trenutno pretežno sončno reči. Bravče, sem že prav. Ej, ej, veš kaj, ja, ne? Kaj boj? Čau. Ne, čaki, čaki, si te mora, kaj te moram vas. Sej grem skozi okno, tako da ne skrbi. A ja, da pa lepo bot, no. Enako, zdaj, zakaj si zagrnul? To da ti odprem. A, okej. Bo šel dejansko skozi okno? Ja, v preneseno pol minut težko. Hvala za vse. Se še vidimo kdaj. Okay. Če ne pa, pač sliš mi. Sam pet. Ja, pa okej. Okej. Skozi ja, za let sem vzel. Okej. Okay. Jano, pač. Pa če mi boš odpusto, povej. Čau. To je Alen Podlesnik in veseli me, da ste se spoznali. Čau. Čau. Domno. Preden zgubim tole kamero za tretje dne, bi rad še nekaj povedal. On traktor je ful glasen. Še nikoli nisem bil na bagarju, drugač. Mene kar hudo. Hvala vama, Uroš in Alen, za povabilo in pa pač vso izvedbo. Tudi dol boste imeli un link od videa, ki smo ga skupaj naredili. Ne, pa če res je bilo tako, top shit. Ok, Domen, tole pa zate. Jaz sem zelo slab v teh zadnjih govorih ali nekaj. Jaz bi se ti rad iskreno zahvalil za vsako minuto, ki si mi pustil imeti tvojo kamero, kamere. Res si želim. Ena res perfektna tri tedne na Finjskem, res bi rad, da uživaš, kakor se da. In pa res ne pozabiti snimat, pošiljati videe. To pridi mač vse, zelo bom pogrešil tole kamero, še bolj pa tebe. Pa ta stvar mi je všeč. Čez pet. Domno sem posodil to ruto, gledaj ne zgubiš. Domnova božična smrekca, maja 2018. Hvala za ogled. Pa, ja no, hvala, ker ste del, hvala, ker ste del mojega življenja. A, Domen. A? Okay.
Če te bo strah na letalo, pomisli na to, da ni tok velik ljudi umrl zaradi strmoglavljenja. Srečno pot, pa glej video. Aj. Zdaj mi daš lahko? Ne, če... Okay. A ja, nisva, ok, peva še enkrat tukaj. Čau.